Živimo v nekih zanimivih časih, kar se glasbe tiče, mogoče ne najbolj prijetnih za spoznavanje ali pa doživljanje glasbe na pravi način, namreč obkroža nas povsod, v trgovini, v restauraciji, v javnem prevozu in tako naprej. Tako da za mlade mogoče to je eno obdobje, sploh tisti, ki se spoznavajo z glasbo, malo begajoče, kar se tega tiče. Ne? Namreč glasba mora vedno in na vsak način biti tudi doživetje, ne samo nujno spremljevalno telo ali nek hrup ali neko dogajanje okrog njih. Opažam recimo, da mladi sploh niso več navajeni hoditi po ulici brez slušalk, se učiti brez slušalk, v glavnem obstajati na nek način brez tega. In kar se mi zdi posebej pomembno je to, da glasbena mladina recimo na koncertih glasbenih matinej s simfoničnim orkestrom, kjer jaz večkrat sodelujem, da ravno omogoča ravno to. Torej, da otrokom da in da jim pusti doživeti glasbo. Namreč odzivi, ki jih dobivam po koncertih, so zelo zanimivi, zelo različni, predvsem pa pristni. Ne? Ko otroci sami na svoj način, brez kakršnega koli vpliva staršev, ker jih ni zraven in tako naprej, sami izražajo neka občutja in so zelo iskrena, seveda. In to je najbolj važno. Konec koncev, če želimo, da bomo v bodočnosti imeli svojo publiko na resnih koncertih, na koncertih resne glasbe, potem je to edini in se mi zdi pravi način. Kako pa seveda upeljati ali pa dati otrokom, jih naučiti presojati o kvaliteti glasbe, kar je tudi seveda del poslanstva, ne samo glasbene mladine, ampak v bistvu glasbenega šolstva pri nas, je pa seveda vsakdanja bitka nas, pedagogov, ne, ki se s tem ukvarjamo, na kakšen način jim predstaviti glasbo, na kakšen način jim dati vrednote, razmišljanje o tem, kaj je dobro in kaj je slabo, in pa konec koncev seveda pri tem jim pustiti, dovoliti, da izbirajo pa sami na koncu. Ne. Moje prvo srečanje z simfoničnim orkestrom v živo je bil, kolikor se me moj spomin ne vara, ravno na koncertih glasbene mladine v času, ko sem hodil še v šolo, smo šli na koncert in prvi stik z simfoničnim orkestrom v živo, takrat se spomnim maestra Simona Robinsona, ki je dirigiral in ko sem prvič slišal v živo recimo Holstove planete ali pa odlomke iz baleta Aarona Coplanda, Rodeo in tako naprej, to so bili trenutki, ki jih ne bom nikoli pozabil. Ne, posledica tega je bila, da sem šel domov in prosil za denar, da sem si lahko šel kupiti ploščo Holstovih planetov. Tako da na vsak način koncerti, matineje s simfoničnim orkestrom Slovenske filharmonije so definitivno bile del mojega navdušenja nad glasbo in začetkov moje glasbene kariere in zelo sem vesel in ponosen, da lahko jaz to zdaj mogoče nadaljujem na nek način. Kadar snujemo program za otroke, kadar imam to možnost in sem zelo vesel, če lahko to počnem, je treba paziti na več stvari. Predvsem pa se mi zdi pomembno to, da ne jemljemo otroke kot otroke, ampak da jemljemo otroke kot zelo stroge poslušalce, ki pa na eni strani, tako kot mi starejši, niso omejeni ali pa nimajo predsodko do nikakršne glasbe. Zato je zelo važno, da otrokom predstavimo vse, najboljše, kar jim lahko, na najbolj kvaliteten način, z najbolj kvalitetnimi izvajalci, kot se to da. Zanimivo, recimo, kadar se je dogajalo, da smo jim predstavili kakšno moderno glasbo, bom rekel, v narekovajih seveda, predtem sploh niso imeli nobenih predsodkov, ne, mogoče z razliko od njihovih staršev. Tako da tle ne smemo imeti nobenih predstav o tem, da moramo otrokom dati otroško glasbo, pa nekaj, kar je samo za njih primerno in tako naprej. Ampak jim dovoliti, da slišijo, da doživijo, kot sem že prej rekel, in na tak način sami že začnejo malce presojati in razmišljati, seveda, letom primerno o glasbi. Tako da, se pravim, ne smemo se omejevati in ne smemo njih s tem omejevati.